Servus vsi, dobrodošli na zanemom kanalu in pozdravljeni v novi Farming Simulator epizodi. Danes smo še vedno septembra kot v prejšnji epizodi, ker imamo ogromno stvari za narediti in ja, še vedno imamo dež. Hvala Bogu je napovedano sonce kasneje v dnevu, zaradi tega, ker v dežu definitivno ne moramo žeti ničesar, tudi grozdja ne. Obstaja pa en problem in sicer zdaj nam je dež zelo lepo zmočil vse bale na polju 51, ali 53, se ne vem, kjero polje, točno že tam dol, glavno tam, kjer smo imeli ječmen in vse slamo, ki je še nismo pobrali na polju 41, kar sem imel pa plan pobrati danes, torej septembra. Tako da to bomo verjetno mogli malo počakati, da se, dajmo tem reči, posuši, tako da bomo se najprej vrgli direktno na delo z grozdjem, pa mislim, da bom zdaj še izkoristil čas, tako da malo prevrtimo time naprej, da prijemo do sončnega dela dneva. Velik srnje za tole v dežu zuna vidim. Evo, piše, da je že sonce, ampak sonca še ni, dež, evo, se je lepo umiril, zdaj pa bi moglo biti čisto v redu. Pa to, da je ura 12, oziroma pol eno, že skoraj tudi ni preveč problem. Drugače, če se še niste naročili na kanal, ne vem kaj še čakate, več kot polovica, ko gledate farming epizode, vas ni naročena, kar je precej zanimivo, tak da. Če stisnete subscribe gumb, zelo pomaga kanalu, stane vas pa nič ne. Zdaj pa bomo za začetek, mislim, da se lotili kar grozdja, zato da pustimo malo slamo, da se posuši. Vse to bi naredil v realnem življenju. Zdaj pa mi rabimo za to seveda harvestera, ne? Ker tega zdaj nijamo in tudi v use machinery ni popolnoma nič pametnega. In hajdem bucket, ki je bil tam že, ne vem če ne, avgusta. Ja, začetku avgusta, tak da en mesec nazaj še ni nič spremenilo. Ja, tole pa stane 242.000 evrov, kar seveda ni dovolj. Tako da razmišljam, da bomo mogli tole najeti, ker druge ni, denarja si ne bom toliko sposojil, verjetno bomo do naslednjega leta že imeli dost, da si tako zadevo tudi kupimo, ampak zaenkrat bo to najeme, 12.300 evrov za najem tega, vse ostalo bomo imeli standardno. In lahko začnemo žeti grozdje. A ja, pa za vse tiste, ko sem prejšnjič rekel, da bi rad kupil kosilnico, ki kosi vse skupaj, ki je bila v use machinery in zdaj ni več, sem se zmotil, sem kasneje ugotovil, da je tole samo windrower, ki je pač tak malo bolj fancy in to dejansko ni kosilnica, ki bi hkrati tudi spravljala vse naenkrat na en kup. Namesto tega obstaja taka kosilnica, ampak je pa malo dražja, ne, sprednji je 15.000, zadnji del, da ti spravlja direkt vse v eno rižo, pa kar 150.000 evrov, tako da, ja, zato bomo še mogli malo šparati, zdaj bomo itak velik denarja zapravili za najemanje mašinerije, danes za grozdje, naslednjič mogoče za sugar cane, ki ga moramo požeti kmalu. Tako da, takih le stroškov 150 evrov za kosilnico si pa glih ne moramo privoščiti. Zdaj pa da najdemo naš, evo, nov New Holland Broad Combine. V bistvu temu sploh ne bi smeli reči combine, to je pač neke vrste harvester za grozdje, pobiralc grozdja. Zaradi tega, ker combine so ponovadi tiste zadeve, ki jih uporabljamo za žito, grozdje pa ni žito, kakor se jaz spomnim. Od zunaj izgleda kar tak zanimiv model, ni glih konvencionalen, znotraj je pa v bistvu precej normal, imamo dva skrina tamle, en vidim, da s kamero, zato da vidiš, če si fajn naravnan, sicer je to samo slika in ni dejansko live footage, da bi lahko si vzel to kot način gledanja za žetje. Potem pa seveda en običen skrin, joystick, kaj druga itek ne rabiš. Tak, kompaktni kombajn bi rekli. Edina morda slabost je, da za razliko od teh velikih kombajnov za navadna žita in to gre tale mašinca samo 25 km na uro, tako da je pot od trgovine pa do sem kar dolga. Zdaj bom pa začel kar tule na ta daljši strani. Prvo moram se zdaj malo užeti help menu, turn on harvester. Prvo ga moramo unfoldati pred idejama, ne? O, to se tak dvigne in potem ga lahko vklopimo in to je to, lahko začinemo s harvestom. Zdaj pa, kako bi se z tega lotil, da bi videl sploh kako moram iti, zato da bom v redu nacentriran. Evo ga, že imamo grozdje. Ok, to zgleda približno v redu. Tukle odzadi se da, ja, tudi približno videti, če gledaš takle skosem, to je pol malo tako čudno zgleda. Kaj pa je z first persona, se kaj boljš vidi. Nekako moraš imeti alignan tato linijo z joystickom, pa gre. Tako da v first person bi bilo skoraj lažje delati, ampak za timelapse in to je pa verjamem, da veliko lepše, če se dela iz third persona, ampak je pa zato iz third persona veliko težje delati. Ampak bomo že, teda pravimo narediti en timelapse.
Zdaj 86% smo že polni, tako da jaz bi rekel, da bi bilo to pametno iti spraznati. Tako bom tole kar vse ugasnil, zato da ne nabijamo ur gor. Pa razmišljam, da bi kar z Deutz Farm šel iskat tistele mali ključek, oziroma parkoljca moram reči. Zaradi tega, ker čeprav je Fendt čisto v redu za to, ta malega seveda mislim, bomo rajši uporabili malo večji traktor. 250 konjev bo vse en. Verjetno malo lažje te tihle, koliko 6 ton ali koliko gre noter. Sabo vozu. Tako da, ampak mislim, da bi mogel tudi mali pentiček, da je dojc. Ne bo na voljo biti čist dovolj za to malo prekoljcev, tako smo vzeli najmanjši model. Vmes mislim, da so bili na prodaji že tudi večji, ampak itak jih ne rabimo. Zdaj pa da vidimo, kako se to prazni. Mislim, da moram iti za kombajn. Ker pol tako nazaj ne cipa, tako da bomo zdaj videli, kak je s tem. Takle pozicionirana bi bilo kar v redu. Zaštartamo mašino in pol tukaj imamo kako opcijo za unload. Moramo iti bolj nazaj mogoče. Aha, start overloading grapes. In grejo direktno v to prkoljco, ki je prav posebej za to narejena. Pred nadaljujemo s harvestom, je treba nekaj vedeti, ne. Tole, ok, se je zdaj spraznalo. Ta prkoljca drži samo 6000 litrov in jaz ne bi rad, da se mi zgodi to, da bi imel preveč grozdja in ga ne bi imel kam devati. Tako da najboljše, da se tega grozdja čim prej znebimo v smislu, da ga nekam spravimo. In sledeče bomo naredili. Glede na to, da bi rad jaz, ja, tudi kaj predeloval grozdje, da ne bomo samo ostali pri harvestanju in pobiranju in potem direktni prodaji, ker niti nijemo res kam tega grozdja spraviti. To ne gre v navadni silos, tako vse ostale stvari. Moramo iskati produkcijo za grozdje tule noter. Gre processing unit za 80.000 evrov. In jaz sem mislil, da bi bilo najbolj optimalno, če bi jo postavili tak semle nekam. Zaradi tega, ker bi perfektno, ja, tamle se sicer overlapa z nekimi drevesi, se mi zdi. Ampak ja, tule nek, če bi jo lahko postavil, bi bilo res perfektno. Zaradi tega, ker glih perfekten plac je. Malo lahko podaljšamo tamle potko in vse. In noben ga ne moti tule, kar je tudi dober. Pa še čisto blizu grozdje. Zdaj bom zdaj vklopil free mode, kakorkoli se že to naredi. Toggle free mode je na V-ju. In bomo tule za 80.000 evrov postavili tudi processing unit. Da se zdaj pogledamo, če je to vse vredo, kar se terraformanja tiče. Ko uporabljaš free mode, je vedno fajn preveriti. Tudi take stvari tule zgleda okoli vse ok. Tule pa tudi malo je v luftu trigger, ampak to je tako skoraj povsod. Tako da v redu. Bom si zdaj vzel še hitro malo časa pa tole s terraformal. Oziroma moram reči na mesto terraformu, da bo malo pofarbil, evo, tule sem zadal tak lep yard z betonom. Do njega pele tale potka iz basically peska, gramoza, kar ko hočete in tule vse lepo, evo, zbetonirano. In lahko bomo kar prvo pošiljko, čeprav še to ni zdaj nujno, da bi to vse stresli, ker mislim na glih dve oziroma tri, ja, dve, dva polna loada bi šla v eno tole prkoljco. Pa bo mesto vse noter stresu, zaštartamo produkcijo, tako da lahko tole kar dela vmes, ko jaz žejem. Oziroma, spet, pobiram, ne žejem. Start overloading grapes, medtem pa skočim jaz ven. Gremo tule do production taba. Delamo lahko rozine ali pa grape juice. Zdaj, po izkušnjah, ki sem jih slišal, se rozine bolj splačajo. Če pogledamo samo ceno enega in drugega, imajo rozine najvišjo ceno 4600 evrov, grape juice pa, ja, 5100 evrov. Dejansko ima grape juice malo višjo ceno, ampak zato dobiš iz petih enot grozdja, kje to vidim, samo, ja, 4 enote grape juice, medtem ko iz enega grozdja dobiš eno rozino. Teta, verjetno bomo zaradi tega aktivirali samo proizvodnjo rozin, ker rozine mislim, da se lahko tudi nekje druge še uporabljajo. Ne v bakeriju, ampak mislim, da v cereal factoryju, torej za kosmiče, ampak ko glih smo tu, kruha imamo mi malo preveč. Jaz moram zelo hiter skočiti do bakerja, zato malo maknem kruh, vizit, kak je kaj stanje tu zadi. O, Marija, kruha še in još. Teda, ko bo čas za prodajo tegale, tole bomo pa veliko zaslužili. In tudi, evo, prve torte. Sam to zgleda pa prav, ej, fajn. To bi človek prav pojedel. Čeprav tole je malo nerealistično, da je tole 1000 litrov torte, ampak vse eno. Dajmo tale kruh tule omaknat na kupček. To pa sploh nisem si mislil, da se ga je toliko lahko sponalo. Asi hec. Moram zdaj malo sproti preverjati cene zaradi tega, ker zdaj imamo pa res že toliko produktov na kmetiji, toliko enih produkcij in chainov in vsega, da če konstantno ne spremljaš,
kaj se dogaja, kaj ima kdaj najboljšo ceno, kaj lahko prodaš, kaj si sploh proizvedel. Pol imaš lahko veliko težavo in zamudiš dobre dile in svašta. Ker zdaj smo že na te točki farminga, da ni več vse samo farming, ampak je tudi... Damn, to je bilo perfect. To je bilo smooth. Ampak ja, zdaj nismo več na tej točki, ko veš, gre samo za farming, ampak gre tudi za biznis, za prodajo, za razne proizvodnje. Mi smo zdaj cela živilska proizvodnja, ne samo farma. Ja, in zdaj sem se gotovil, da je tole kejk po 400 litrov pakiran, ne pa po 1000, kot sem najprej mislil. Ker da bi imeli pa toliko 1000 litrov tort, kot je palet, to bi bilo pa kar malo too much. In mislim, da je to vse, zdaj smo malo razbremenili pekarno, zdaj pa se lahko nazaj posvetimo našim vinogradom oziroma grozdju. Tole mislim, da sem aktiviral, evo, 60 litrov rozin že imamo, jaz se pa lahko zdaj vrnem in nadaljujemo s timelapsom pobiranja grozdja. Bomo videli, mogoče bom zdaj malo več probal narediti v first personu, zaradi tega, ker je bo verjetno lažje, ja. Third personu sem zdaj se kar straglil, mes se tudi parkrat zabil, pa tudi to ni najboljši. Moram pa reči, da je tole pobiranje grozdja precej težko delo. Dejansko preprosto zaradi tega, ker mora biti zelo natančen. Torej, velika natančnost, pa dosti počasi gre. Hiter se lahko kam zabiješ, zelo malo takih kotov iz third persona ali first persona v bistvu. Ko lahko res fajn vidiš, kaj delaš, pa v redu zgledajo. Sploh za timelapse, kot se lahko videli, sem kar precejšen del naredil v first personu. Pol moram tudi preveriti, da nisem česarkoli spustil. In zelo vmes med pobiranjem sem ugotovil dve stvari. Ena je, da bi si bilo tule dolta fajn pustiti malo več prostora in narediti potko, zaradi tega, ker je potem veliko lažje voziti vse semle do processing unita. In kot druga stvar, da mi te teleprikolce, ki je zelo na 20 faro, sploh ne rabimo, zaradi tega, ker imamo tako blizu vinograd do tele procesirnice, da preprosto prijemo sem s kombajnom, stresemo ven in nadaljujemo žetvijo oziroma s pobiranjem, brez da bi se pri tem rabili ukvarjati za tole prekolco in dvakrat presupanjem in vsem, tak da ja, ne vem, koliko bo kaj ta prekolca uporabna. Bom jo verjetno kar tamle zraven parkiral in jo tam tudi pustil. Zdaj sta nam ostali samo še dve vrsti, tako da to bomo zelo hitro naredili, pa lahko pogledamo, koliko je končni skupiček tegale pobiranje grozdja za letos. Meni se zdi kar dober, tak nauč. Mislim, da smo trikrat ali štirkrat tole zdaj ven supali, to pomeni cirka 12.000 litrov. In če dobimo iz enega grozdja ene rozine, oziroma z 1000 litrov grozdja, 1000 litrov rozin, je to kar v redu. Ni seveda profitabilno že v prvem letu. Več let bi dejansko rabil se ukvarjati z grozdjem, da bi se ti potem to na dolgi rok splačalo in da bi prišel v plus, glede na vse vložke, ki jih imaš s tem. Potem sem se jaz tole nekaj hudo zataknil in ne vem, kako naj se z tega rešim. Ok, to zgleda bo v redu. Tisti, ko se ljubi, lahko v komentarje napišete in malo naredite matematiko, kako bi to šlo, koliko časa oziroma koliko let bi mogli pri takem zmernem zaslužku imeti tale naš vinograd, da se nam splača. V
treba upoštevati, da smo mislim, 250 do 300 tisoč evrov vložili, samo da smo ga postavili, pa potem najem, oziroma bo mora biti nakup kombajna, ko pa zdaj ti tako delaš težave. No, potem sem govoril, ko sem rekel, da je grozdje težko pobirati. Zdaj prvo rabimo itak zvedeti, koliko bo končna količina vsega skupaj, te da bomo še tole stresli v procesirnico. Zanimivo, da v igri ni nobenega obrata, v katerem bi lahko proizvajal konkretno vino, ampak ja, verjetno, to je alkohol in potem igra ne bi bila PG-3 označena, ampak verjetno PG-7 ali pa kaj višje, teda ne bi bila kao primerna za vse uporabnike, tudi mlajše. 11.610 litrov, s tem da imamo že 500 litrov rozin, tako da 12.000 litrov lahko rečemo, da smo naredili, kar bi se moglo glede na tale status v samo dveh mesecih pretvoriti vse v rozine. Rozine ima pa najvišjo ceno kdaj, dajmo se kar pogledati. Glih septembra. Tako da glih v času pobiranja grozdja je cena najvišja, ampak dejansko jih bomo mi prodali. Po mojem marca bi se tudi že splačalo, tako da do marca bomo imeli vse sprocesirano. Jih bomo lepo prodali in je to to. Medtem pa lahko je stale super kombajn, ki je zelo prav prišel. Ugasnem in ga vrnem v trgovino, tole samo sejvamo, da ne bomo imeli kakih težav. List machinery, return, yes. Naslednjo žetov, če bo možnost, ga bom definitivno kupil, ampak to je pa zanimivo. There are no items on this page. Nobene stvari ni v used machinery, kar je zelo zanimivo. Zdaj, ko pa redno čekiram, pa ugotavljam, aha, zdaj pa ni niti ene stvari, ki bi lahko dobili bi malo cenej. Da vidimo, bom naredil samo en hiter check čez vse vrste, če smo res vse pobrali. Sicer je malo prepozno za to, če kakaj nismo, ker ja, kombajn smo že spravili, ampak ja, ne, sem bil kar natančen, čisto v redu. Govoril sem prej, da bi tole prekolico jaz tamle v zadi parkiral, po mojem bo to kar v redu. Ko bomo imeli pa svoj kupljen kombajn, pa mogoče tam zadi dodal še en tak mali shed za njega, ali pa ga bomo kar tule noter v dvorišče od te procesirnice parkirali. Tole prekolico pa lahko rekvercnem kar tule zraven ob steno. Profesionalni rekvercer, as always. Tule čisto konca, da ne bodo mega motla. Dojcvar pa lahko gre zdaj nazaj na farmo, nekega dela itak zdaj z njim ne bomo imeli. Preprosto zato, ker je bolj ko ne uporabljen samo za gnojenje, za kar pa trenutno ni sezona. Teda ga bom kar parkiral na njegovo standardno mesto. Zdaj pa naše v septembru in čeprav ura že 4 popoldne, še vedno to treba narediti, čaka eno baliranje in pa eno pobiranje bal slame, zaradi tega, ker to treba vse spraviti. Krave nimajo več velike zaloge slame, prav tako nimajo velike zaloge silaže. Da, ampak silaža mislim, da še zelo ne bo pripravljena. Če bo vse šlo po sreči, tukaj vidim, da trava je že pripravljena verjetno v prvi fazi rasti. Tako da mogoče oktobra bomo že lahko kosili in delali silažo, growing. Ja, mogoče pa, mogoče bi bilo celo pametno, da bi jo pognojili, tako da morda pa celo Deutzfar še danes pride ponovno v igro. Ampak namesto tega bomo za začetek spravili slamo. Do zdaj, do popoldne bi se že mogla osušiti, sutri smo jo pustili, da se posuši, glede na to, da je bil celo jutro v septembru, mislim, da že v noči iz avgusta na september dež. Zakaj se to ne bi mogel priključiti? Takole, evo ga. Da bomo zdaj z fendom šli prvo zbalirati polje 41, če se ne motim. Pa bom pa vzel kejsa, s kejsom pobral vse bale in jih odpeljal do naše skladiščne točke oziroma tam pri kravah. Krave pa zdaj mislim, da za dan so še v redu, ker itak smo jim zanč dali full hrane. Tako da šele v naslednji epizodi oziroma ja, tam oktobra, novembra bodo verjetno rable top up. Ja, bomo kar rekli oktobra, ker so res veliki še pojedle. To je kar neverjetno, koliko je treba za te krave skrbeti, koliko enih stvari pojejo in vse. In tudi 15.000 litrov novega mleka v samo enem mesecu, tako da verjetno bo treba tudi našo produkcijo stvari iz mleka malo pohitriti. Thank you.
Tule ven je pa prišlo kar neki bal, moram reči. Evo, lahko še unloadamo zadnji dve. A, čekaj, moram se da ugasnat, pa lahko dvignemo tole. Z za unload. Pa potem foldamo skupaj, da še tista druga bala pade dol. Ok, dajmo pogledati, koliko smo jih naredili ta session. Seveda jih imamo še iz prejšnjega sessiona na polju 53, če se ne motim, bale, 15 bal, ok, 15 bal slame, pa to so vse ta večje bale, 240 cm, to bi moglo biti kar dost za en cajt. Bom jaz kar zdele spremenil bale size na 220, če se slučajno v prihodnji epizodi, oziroma pač takrat, ko bomo delali bale tamle za silažo, ne spolnem, da bom pol gotovil, o, vse imamo pravo velikost. Zdaj tega, ker zele bi pa res, ko rabimo silažo res na hitro in nujno rabimo natančno točno bale za 220 cm za tale naš domač ubijavc, to pa ne je bilo najboljše, če bi zajel, ker bi potem krave kar nekaj mesecev stradale ali pa bi mogli zapravljati ogromne količine denarja na kupljenih balah, kar pa se i tak da ne splača. Ugotavljam, da tole balirko kar malo težko rekvercati, ker tudi sama ovinka tisto njeno zadnjo kolo. In pa se kar zabije, le, kar nekam bi se obračalo tole se skup. Ampak se ni važen, nisem za džabe ta boljši rekvercer, ne vem zakaj se vedno tako hvalim s tem, ampak ajde, le. To je recimo pomemben aspekt farminga v tem kontekstu. Več pa tisti, ko ste še najjači rekverceri, kar napište se v komentarju, da mu vedli. Da vemo, koga poklicati, če je treba kaj, kdaj, kam zrekvercati. Zdaj pa kot rečeno, skočimo v kejsa. Pred koncem septembra imam še v bistvu za pobrat bale in potem za pognojit na hitrco tisto travnato polje. Namreč sem na Instagram dobil od enega ful... Na Instagram sem namreč enega gledalca dobil, ne bom rekel glih navodila, ampak opombo, da ja, zakaj mi zadnjih nekajkrat ni šlo gnojit vseh mojih travnikov, je bilo zaradi tega, ker so že bili popolnoma zrasli in ko so ready to harvest, tudi če jih ti ne nameravaš lih po harvestat v tistem mesecu, jih ne gre več gnojit in to za grain oziroma za tele žitarice in to je to čisto logično medtem ko za travo, jaz to sploh nisem pomislil. Teda ja, pomembno, da to še danes naredimo. Prvo se zapeljamo tule dol, ne vem koliko bo kaj bal tukaj, upam, da ne več ko za eno rundo, ker če ne se bo mogel dvakrat voziti. Bi bilo perfektno, če bi bilo glih 14, ampak na unem polju jih je 15, vedno ena več. Teda z nas biti, da bo tule podobno. Ej, prav super, na tem polju je bilo 13 bal, na unem polju jih je 15, skupaj 28, kar je glih dost za dve natančni polni pošilki. Te pa gremo še na drugo polje, hitro pobrati tisto eno preostalo balo, da potem se spravimo na en kupček. Rekvercimo jih tule zraven ostalih bal, slame, približno takle bi bilo v redu, pomne jih nisem kaj zdaj zgličil, porušil, meni zgledajo kar v redu. Te pa gremo še po preostalih 14 in jih bomo hit pripeljali sem, preden se današnji septembrski dan izteče. Še drugi kupček, treba natančno postaviti. Opala, že nekaj vidim, da rukam tule na tej strani. Očitno nisem fajn zraven pršel, to bo kar zahtevno. Evo ga prav, če en malo zravna, tako kar pač gre, ne. Tudi če ni čist na milimeter, bože. Pa dober, malo je vmes. Evo, še malo nazaj potisnemo, zdaj pa gremo naprej. In smo uspešno dostavili vse bale, brez da se bi karkoli porušilo, kar je, bi lahko skoraj rekli, uspeh. In zdaj imamo za eno leto spet dovolj bal slame, upam da, ker slama je kar potrošen material. Zdaj pa samo še dobimo novo zalogo silaže, ki jo bom kar tule noter
na basu, tele dve bom bale omaknil, zdaj da bomo, ko bomo delali silažo, vse sem spokali. Ko smo glih tu pri živalih, dajmo pogledati, če treba ovcam slučajno omaknati volno, ker tega pa zdaj nisem naredil že nekaj časa. Hrane tule imajo še dost. Hude, 11500, pa še 2000 litrov trave je noter. Pa dobro, da sem šel pogledati, zaradi tega, ker vidim, da je kar že se je vlk nabralo. Tole bom kar tu ne zmetil, ne bom se nekaj preč trudil za stekanje, ker verjetno bo že kmalo treba to tudi odpelati. Kje je naš fabric wool? Ja, sem še 6000 litrov, verjetno že v naslednji epizodi bo čas za novo pošiljko. Bolje treba preveriti tudi, kaj gre našemu tailor shopu. Tole sem grdo naredil. Teta dva bom pa še tule net zanesel. Takole. Zdaj pa, to je pa mislim, da čisto napodno bilo včasih, tule v sredini je tailor shop. Dajmo ga vizitati tako samo na hitrico, da vidimo, kako kaj gre produkcija. Mogoče bi bilo pametno, da jaz malo ustavim produkcijo. O, vse pa so naredili še 3 palete. Od aprila do septembra 5 palet, skor ena na mesec, če se ne motim. Super. Zdaj bom pa malo produkcijo dejansko ustavil, zato da ne bomo požrli toliko denarja s temi produkcijami, pa bom počakal, da se malo fabrika nabere. Zaradi tega, ker vidim, da glih koma keep up-a tale naš spinner iz tailor shopom. Pa bomo v naslednji epizodi, ko bomo, ne vem, oktobra, novembra, pripeljali novo pošiljko volne, bomo potem tudi tole spet aktivirali, da lahko naprej dela. Tako da bo imela vedno zalogo fabrika. Ok, se moram seveda zdaj pripeljati domov in pospraviti tale pobiralc za bale. Točno tam, ko sem ga dobil, mislim, da bi šlo tudi, če ga zapeljem okoli in se sem zapeljem jasko stale njegov slot. Mogoče bo treba malo rekvercnati, samo zaradi tega, ker je ta ovinek tule precej oster in ga ne bi zvozil. Tole bo pa na drugi strani čez lepo šlo. Takole skozi, klopimo in se presedemo za, mislim, da še zadnjo tako večjo nalogo danes. In to je gnojenje tamle polja, kaj je to, 56? 46. Tehle malih polj si nikoli nisem zapolnil številk, ker so bila preprosto premala, da bi karkoli posebnega gor na njih delo. In smo jih vedno imenovali samo mala polja, oziroma zadnje čase so bila kar naše dvorišče, ne sploh polja. Upam, da imam še kaj gnojila tukaj noter. Če nimam, treba resfilat, ampak ja, ne bo treba, 1300 litrov, to je več kot preveč. Mislim, da bi mogel manj kot 200 litrov ponuciti za tole polje. To tak naredimo samo en pes, zaradi tega, ker je dovolj širok tale nastavk za 42 metrsko gnojenje, tako da se sam po sredini zapeljem, tako da dela je res skor nič. Bomo pa imeli za to oktobra, ko bomo delali silažo za krave, odličen yield, to pomeni odličen donos na tej travi. Večji kot pa si bil ponavadi na tistih poljih, ko so bila ponavadi sam 50% pognojena, ne pa 100. In ja, nismo porabili 200 litrov, ampak smo porabili 70 litrov približno, kar je pa kar zelo mala poraba in zelo hitro dela. Zanimivo, še vedno ni nič v Used Machinery Sale-u in zelo sem malo naredil tak overview, kaj vse še rabimo na farmi letos narediti. Dejansko sta nam ostali za požet samo še tule dol polje 50 in pa 51, vse ostalo smo zaključili. Treba bo potem kar hitro skultivirati polje 53 in 41, zaradi tega, da bomo noter posadili nove poljščine. Najverjetneje isto kot smo imeli letos, to pomeni tule ječmen in tule pšenica. Po tem letu, ko bomo tako sadili, bi pa bilo fajn malo spet zamenjati, zato da ne bomo skozi čist istih poljščin sadili na enih in istih poljih. Ampak je pa res, da vsako leto rabimo ječmen, vsako leto rabimo pšenico, tako da nekje to more rast. Bi pa bilo to za današnjo epizodo, se mi zdi, da smo naredili vse, kar je bilo treba in to vse v septembru, kar je kar v redu. September spet eden izmed takih mesecev, ko je treba narediti ogromno stvari. In če ste uživali, ne pozabite stisniti lajka, naročite se na kanal, če se še niste, za več Farming Simulator epizod in drugih zabavnih vsebin in se slišimo v prihodnjem videu. Čau!